Gregor, vam predajam besedo. Tako, prezentacija se že vidi. Odlično. Kaj kar začnemo ali počakamo še kako minutko? No, mislim, lahko počakamo še kako minutko. Jaz bi edino to povedal, da sem avtorja prejšnje prezentacije, gospoda Skubica, prosil, da nam v chat napiše povezavo, torej v stran do njihovega foruma. Tako da povezavo do njihovega foruma bomo imeli v chatu. A ne? Matjaž, sej, verjetno boš to potem napisal, a ne? V chat. To je to. Zdaj pa že, po moje, lahko kar začnemo, Gregor, tako da predajam besedo. Dober dan, pozdravljam vsi skupaj še z moje strani. Jaz sem lahko zelo hiter, lahko zelo počasen, tako da bom poskušal se držati ure oziroma malo skrajšati, glede na to, da ste tako pozni. Pa bom predstavil pač tiste pomembne stvari, za katere želim danes malo povedati, ker se največkrat pozabljajo. No? Zdaj, moja tema je operations ni enako response na log chill 2, ki smo imeli aprila, ampak temu se bomo vrnili malo naknadno. Zdaj, glede na to, da jaz ne prihajam z teh vaših vod, prihajam bolj iz drugih vod. Sem Gregor Spagnolo, lastnik podjetja SSRD. Sem v osnovi maker, kar pomeni, da razvijem programsko kodo. Sem pa tudi breaker. Zakaj breaker? Zato, ker jaz vedno pravim, da če mi želimo, da je program res dober, da dobro deluje, da ga poznamo, ga moramo znati tudi razbiti oziroma razstaviti. Delno sem tudi etični hacker, imam vse certifikate pa vse, tako da pač res tisto, kar razbijamo, razbijamo etično, ne pa kar vse poprek. Podjetje se v glavnem ukvarja z razvojem custom aplikacij in pač penetracijskim testiranjem. Zdaj, če gremo na security, ki danes, kar sem poslušal malo vaša predavanja, nisem ga toliko zasledil, kje je, ne? Tudi danes, če pogledamo to agendo, nekjer ni omenjen security, tako da bi imeli neko predavanje čisto dedicated temu. Security je nek način vedno pozabljen. Tako kot ta ladja, na primer, tle nek simbol, vemo, da jo rabimo na nek način, če želimo priti na nek drugi otok oziroma dol za otoka, ampak pač je bolj kot nepozabljena, zato ker bomo na njo poskrbeli čisto na koncu, ko nam bo vse zmanjkalo oziroma ko bo prišlo do nekega incidenta, ne? Do tistih krat se nam zdi, ok, bomo security, kdaj ga bomo uvedli čisto na koncu, zakaj čisto na koncu, zato ker to je na nek način najbolj kompleksna stvar. Po drugi strani pa stvar, ki se ne toliko tiče našega cilja, ki ga pač mi želimo doseči. Če želimo z njega senzorja pošiljati neke podatke, je pač naš wow efekt, takrat, ko podatki pridejo, ko jih stavimo na nekom bazo, potem pa na security nekako ponavadi pozabimo. Ne? Zato se nam zdi tle zelo pomembno mogoče podariti res aspect of security, ki se zelo veliko krat pozablja. Zdaj, če pogledamo malo, zelo nahitro sem jaz potem malo prosojnice predelal oziroma dodelal security. Ko govorimo security v IoT-u, ne, vidimo, da pač security v IoT-u je zelo nevarna stvar. Zdaj, če pogledamo to FDA confirms that cardiac devices can be hacked. Ne. Se pravi, naprave, ki imajo z peacemakerje, so pač lahko hacknjene. Zdaj, tisti, ki so razvijali, verjamem, da so delili v dobri veri tega, da bojo pač ljudje živeli. Ne. Ampak po drugi strani pa pogledamo, če dobimo nekega zelo namernega hekarja, ki želi nekoga ubiti, ne, pa ga bo ubil v bistvu preko remotely, preko nekega takega exploita. Zdaj, ali se to dogaja v realnosti ali ne, je težko reči, ampak to je pač realnost, s katero se srečujemo. Če pogledamo naprej, IoT device, na primer, kot so spletne kot so kamere, ne? Kamere so se uporabljale za majnjenje bitcoinov. Ja, so delile tudi primarno svojo stvar, ne? Kar pomeni surveillance, ampak so uporabljale dosti več energije, elektrike, ker so tudi majnjale nekim zelo namernežem bitcoinov. Zdaj pa, čisto zadnja stvar, mogoče najbolj zanimiva za vse skupaj, ne?
Hackers remotely kill a jeep on highway. Zdaj, prišli smo do stvari, do točke, ko so tudi avti v IoT v svetu in so avti connected, so povezani. In tudi tukaj verjamemo, da pač razvijalci, kot ste vi, mikročipov pa tega in drugih IoT devajsov, zelo delajo na tem, da bi pač stvar bila predvsem delujoča, pozabijo pa na tisto stvar, ko je varnost. Zdaj, zelo nevarno je, da vam neko, da se vozite po avtocesti, pa vam nekdo volan obrne. Hitro se zgodi nesreča, hitro lahko kdo umre. Trenutno so te stvari proof of concept. Kaj pomeni proof of concept? To pomeni, da so raziskovalci to dokazali, da se da. Ni pa nobenega dokaza, da se je to uporabilo že v praksi pri komu. Da so nekoga napadli oziroma nekoga ubili na ta način, da so hijackali avto. Pa dajmo se vrniti na pač temo, katero je pač bil moj cilj oziroma moj namen predavanja danes in sicer Logchills 21. Zdaj, Logchills 21 je največja vaja na svetu z Live Fire Cyber Exercise. Kaj to pomeni? To pomeni, da so ekipe, ki branijo sisteme, pa ekipe, ki napadajo sisteme, istočasno pač online, pa eni poskušajo obraniti svoje sisteme, drugi pa poskušajo zaščititi svoje sisteme. Zdaj, v tem primeru imamo tukaj desno na sliki, imamo čisto napravo, ki je povezana nek, nek power plant, vkolikor ga hekeri hekajo, pa ovnajo, potem pač power plant zagori. V tem primeru lih je prikaz iskre, ko je pač power plant zagorel v eni ekipi. Kot sem povedal, ta vaja poteka na način, da pač rdeče ekipe napadajo modre ekipe pa na nek način badijo oziroma trenirajo, kako zaščititi lastne sisteme, da ne bojo bili pohekani. Zdaj, vaja sama je zelo velika. Ko sem povedal, je največja vaja na svetu in vključuje v bistvu vse, tako kritično infrastrukturo, kot vojaške sisteme, javno upravo in tako naprej. Tako da vse te sisteme je treba tam ščititi in morajo delovati ves čas vaje, med tem, ko napadalci napadajo sisteme. Zdaj, namen vaje je ta, da bi natrenirali ljudi z rapid response. Kaj to pomeni? Naprimer, Estonijo so napadli hekeri iz Kitajske, zdaj pa dajmo vključiti čim več evropskih držav, ki jim lahko pridejo pomagati, da bo njihov sistem nazaj zaživel. V praksi je to zelo težko dosesti. Zakaj? Zaradi raznih regulativ lokalnih, pa tudi poznavanje sistema. Če je pač vi ne dobro poznaste sistema, kot naprimer v tem primeru, ko ga popolnoma nismo poznali nič sistema do dneva, ko se pač sistem odprl, je potem to zelo težko ščititi, pa treba prvo naštudirati sistem in potem lahko kaj pač gremo delati naprej. Mogoče tle zanimivost dva je tudi, da ni samo decision making, ne, da od odločitve, ampak je tudi neko taktiko je treba ubrati. Ne. Mi na vaji smo ubrali taktiko, da pač najbolj oziroma primarno nam je kritična infrastruktura. Kaj to pomeni? Primarno vložimo vse resurse v zaščito vode, v zaščito elektrike in v zaščito toplote. Tako da te tri osnovne stvari so bile nam kor, ostale stvari so pa pač prišle, mislim, sekundarnega pomena. Niso, še vedno so skozi delne, ampak res največji fokus smo imeli pač res na teh stvareh. Zakaj? Zato, ker mi se zavedamo, če državi zmanjka elektrike, potem lahko gre vse dol. Če državi zmanjka pitne vode oziroma nekdo zastrupi vodo, potem umre toliko pa toliko ljudi. Tako, zdaj na vaje se delovalo več kot 2000 ljudi iz tam okoli 30 držav. Tako da vaja je res ogromna. Vse se pa sodeluje po ekipah, se pravi vsaka država je na nek način svoja ekipa. Zdaj, če gremo naprej, kako smo pač v Sloveniji razvrstili, kako so pač Logchills ima razvrščene ekipe. Zdaj, Blue Team. Blue Team je tista ekipa, ki brani sisteme. Se pravi, tista ekipa, ki prileti na nek on-site, vidi infrastrukturo, pa rečejo, ta infrastruktura je bila napadena, zdaj jo pa treba ščititi.
Red Team so v bistvu zelo namirne, že tisti, ki napadajo sistem oziroma hočejo prevzeti nadzor nad sistemom. Potem smo imeli tukaj še White Team, ki je skrbel za to, da pač so napisali scenarij vaje, kako bo vaja potekala, da tudi, da so naredili na način, da če eni ekipi je malo slabše šlo, niso dovolili rdeči ekipi, da jih je že prvo uro popolnoma povozila, tako da bi že po koncu prve vaje lahko zaključili, pa šli domov. Potem je pa še tukaj Green Team. Green Team je pa namenjen tistim, ki so dejansko ta sistem postavljali. Sistem se je postavljal nekaj 3 mesece, vse skupaj ga postavljalo nekih 60 ljudi, se mi zdi. Tako da tudi jaz, sistem je zelo ogromen, real, in je pač zaradi tega toliko efforta bilo vloženega v tem. Zdaj, to vajo organizira NATO Cyber Center of Excellence, to je Stalina, in potem se vsi pač povežemo gor, pa tam delamo. Zdaj, kako smo zbrali ekipo v Sloveniji? Zelo težko, tako vam povedal. Treba bilo veliko telefonskih klicev, zakaj? Zato, ker vaja je bila v Sloveniji prvič. Noben ni vedel, kako se bo Slovenija odrezala, zato so tudi določena podjetja oziroma tudi inštitucija, ne samo podjetja, se malo ustrašila, pa se bala, da bomo bili med zadnjimi in zato so rekli, raje ne bomo sodelovali, pa si delali blamaže. Ampak če treba se zavedati, smo v času, ko se kibernetski napadi dotakajo dnevno in je treba se tudi na to pripraviti. Zdaj, zavedali smo se, da najverjetneje prvi ne bomo. Zakaj? Zato, ker prvi sodelujemo, ne poznamo, kako stvari delajo, ne vemo, kako, kakšna so pravila in tako naprej. Zato smo bolj kot ne, ja, priprave so bile klici, potem pa še seveda spoznavanje. Spoznavanje ljudi med sabo. Zdaj, največji challenge tukaj, ki je bil na strani podjetja, je to, da so podjetja bila med sabo konkurenčne. In tukaj smo imeli zelo veliko podjetij, ki bom pokazal na koncu, ki na trgu nastopa konkurenca, tukaj pa so se mogli na nek način združiti. Tukaj smo vsi delovali kot eno, kot država Slovenija. In to je tudi nekaj, kar lahko damo kot zelo, zelo dobra praksa, kar smo lahko dosegli v IT, kaj najverjetne druge ne bi, ampak tukaj smo res speli nekaj, kar sem bil tudi jaz na koncu presenečen, da smo res vsi veslali v eno smer. Da ni bilo kreganja, da je bil ta knowledge sharing, da so si podjetja delila znanje in na ta način smo pač lahko tako uspešno izpeljali vajo. Zdaj, kako smo imeli Blue Team Slovenija sestavljen? Imeli smo več podekip. Ena je bila zaščita namenskih sistemov, to so skade, kar sem na začetku povedal, kar smo je dali eno izmed največjih prioritet. Potem so bile spletne aplikacije, forenzična analiza aplikacij, potem nadzorni sistemi. Potem smo še razbili na 2 administratorji za Windows del, pa administratorji za Linux sisteme. Potem smo imeli tle mrežarje, zaščita omrežne opreme, firewall in testveri. Potem smo pa letos je bilo prvič pravo pa stratkom. To je pa pač tudi pravni aspekt, kaj se lahko naredi, kaj se ne sme narediti, kako je treba komunicirati z javnostjo. Ko se je pač neka spletna stran, ko so jo napadli, je bil defacement, je bilo treba narediti javni nastop, povedati ljudem, ki so v državi, na videzni državi, sicer v tem primeru, da se je to zgodilo, da se rešuje napaka, pa da ni preveč panike. Zdaj, insights. Bili smo v telovadnici, ki je organiziralo ministrstvo za obrambo. Vse skupaj je bilo cca 60 ljudi. Potekalo vse skupaj 3 dni. Zdaj, tukaj odzadi lahko vidimo malo zeleno, rdeče, kar so online, offline sistemi tukaj. Tako da vaja je bila res odlično izpeljana. To se treba zahvaliti ministrstvu za obrambo, da je omogočilo take prostore. Ker kar smo pač videli, je druge države, ker je bila korona, niso bile sposobne spraviti ljudi na isto mesto. Naši državi nesreče nekako to uspelo preko vladnih odlokov, da smo lahko tiste 3 dni bili vsi on-site, zato smo imeli vsak dan testiranje, varnostni ukrepi so bili res taki hudi, kar se tiče korone,
ampak pač res to, da smo bili vsi na istem mestu, je dalo veliko dodano vrednost, pa lažjo komunikacijo. Zdaj, kaj smo se naučili iz tega? Naučili smo se iz tega, da ve, največji problem smo imeli scoring. Vse ved, to je vaja na nek način, ampak vaja, ki je na nek način tudi tekmovanje. Ne? Zdaj, sama vaja ne bi bila tako zanimiva, če ne bi imeli nekega vrstnega reda na koncu. Mi smo na koncu gotovili, da pač, ker je vaja na nek način, prvič smo sodelovali, pa nismo vedeli, kako scoring dela, smo zdaj spoznali, kako scoring dela, pa kaj je bolj pomembno. Ne? Zgotovili smo, da bolj pomembno je, da sistem dela, kot da se sistem počasi rešuje, pa postavlja online, da bo pač ne bil pohekan. Boljše je, da se pač 5 minut pohekan, pa je potem rešeno, kot da pač ga damo offline, pa potem sistem ni pohekan. Ampak to pred vajo nismo vedeli, zdaj za naslednje leto, naprimer, vemo. Zdaj, kako kaj dela? Ne? Zdaj, mi, ko smo se začeli pripravljati na vajo, tudi nismo vedeli, kako bo stvar potekala. Kako so sistemi postavljeni, ali bo to večinoma Windows del, ali bo to večinoma Linux del in tako naprej. Tako da to tudi nismo vedeli, pa tudi nismo vedeli, kako sam sistem vaja poteka. Naprimer, en čisto tak case je bil, ko smo mi neko stvar updateli na SCADI, ker nova Siemensova oprema podpira passworde, je pa bil tam stara Siemensova oprema, ki ni podpirala passworda in en relay je čisto odletel. Zdaj, ali smo mi to krivi ali ne, je pač nazaj debatable, ne? Ja, če bi to vedeli, da pač, če imajo oni stari sistem, se ne sme tega updatati, bi bili pozorni, ne, ampak ker smo prvi sodelovali, nismo vedeli, da lahko tudi pride do takega kejsa in zaradi tega smo tudi failili na takih pač čisto banalnih stvareh. Zdaj, kaj smo spoznali tudi tokom vaje, da operations ni enako response. Imeli smo zelo veliko sistemcev pa ostalih specialistov, ki to delajo na dnevni ravni. Ščitijo sisteme na dnevni ravni, se ukvarjajo zaščito sistemov na dnevni ravni in to so na nek način operations ljudje. Ti ljudje pa ne delajo čisto isto kot response ljudje. Ne, da ne delajo čisto isto, ampak ne razmišljajo čisto isto. Operations ljudje so čisto, imajo razmišljanje, stvar mora delovati long term, lahko bomo dali zdaj 10 minut offline, potem bo pa dela, ko bomo jo dali nazaj online, bo dela pa bi bila popravljena. Response, ne, tukaj, kar bi pa v bistvu je bilo več vredno, pa to, da sistem samo da postaviš online, tudi če je malo pohekan, in potem rešuješ probleme. Tako da tukaj je mač malo razlika v razmišljanju, zdaj kaj je boljše, kaj je slabše, je nazaj stvar debate, ampak pač namen vaja to res, da ko prideš nekaj na lokacijo, želiš sisteme čim prej vzpostaviti, da lahko država normalno deluje. Kaj smo tudi še spoznali komunikacija? Kot sem že prej povedal, komunikacija je bila zelo pomembna. Videlo se ful razlike med državami, ki so imeli on-premise, kar smo bili mi, pa tistimi, ki so komunicirali samo preko Slacka, Teamsov ali pa kakega Mattermosta. Tako, zdaj, lead by example. Lead by example pravim zaradi tega, v Sloveniji se še ni toliko podjetij, tako rečeno, združilo pa veslalo v eno smer. Ko vidimo tle marsikero podjetje, se je konkurenca in če bi šli na tržišče na nek javni razpis ali kamarkoli ali nekomu nekaj prodati, bi prodajali eden proti drugemu. Tukaj pa smo dosegli to, da so vsa res ta podjetja veslala v isto smer, pa da smo lahko na koncu dosegli tak rezultat. Zato pač to smo pač lahko zdaj pokazali neko res dobro prakso, pa primer, da če je volja, da če se tehnični kader združi skupaj in dela nekaj v tej smeri, da bo pač zaščitilo nekaj, recimo v tem primeru, kar je bilo za zaščititi nekaj, lahko stopijo skupaj, pa stvari rešijo in pač pomagajo. To bi bilo zelo nakratko to. Če imate še kakšno vprašanje o LookShieldsih, sem seveda na voljo. Tako da, Gregor, toliko smo strani. Ja, odlično. Gregor, hvala lepa za zelo zanimivo predavanje. Ne bi si mislil, da... No, evo, tukaj le že, kakšni smo bili, kakšni je bil rezultat na koncu, je prišlo vprašanje iz publike. Rezultat na koncu je bilo od 23 ekip, smo bili 11. Odlično.
Za ta prvič. Ampak res odličen rezultat za prvič, glede na to, da res ja. Nismo poznali, kako dela scoring, je bilo to zmaga za nas. Ja, tako da res. Gotovo, perfektno, čestitke. Zdaj, gotovo so se podjetja, ki so sodelovala, zelo veliko naučili ob tej vaji. Ja. Recimo, če bi še kakšno podjetje želelo sodelovati na podobni vaji naslednjič, kam bi se morali prijaviti, kje bi se lahko prijavili? Logchills.si je spletna stran, kjer se lahko prijavite. Bote dal v, lahko... bote dal v chat spletno stran. Lahko dam v chat, ni problema. Ja. Lahko se pa tudi mene kontaktira. Odlično. Prav. Velja. Dobro. Gregor, hvala lepa. No, tukaj le imamo zdaj še link, a ne, da logchills.si.